Čutiš, slišiš diagnozo take bolezni, ker veš, da gre vse skupaj proti koncu, te vrže na tla. Ne? In zna, potem se zna, pač nazaj spraviš, na svoje nože šeš, gremo s krščanstvom do konca. Bog je ljubezen, to zaupa, bi karkoli se zgodi, moramo držati to zaupanje Boga, pa ne samo to, tudi boriti se do konca, nikoli ne popustiti naše borbe. Ne? In jaz eno stvar opazim, da ponižnost, ki včasih v življenju nimamo, je prav bolezen nam pomaga pridati ponižnosti, skromnosti, ko sam sebe priznaš, da ste popolni, rečeš, Bog, res te potrebuje v vsakem trenutku. Takrat, ko je lepo in takrat, ko je hudo. In jaz sem se po bolnicah hodil. Jaz vam se vedno zahvaljujem za te naše čudovite zdravnike, ker so res super. Druga stvar. Jaz sem tudi izkoristil svoje potovanje po bolnicah, da sem tisti, ki so bili še bolj obupani kot jaz, da smo skupaj zagrabili, in to je res en čudovit dogodek bil, da smo rekli, ne bomo obupali, gremo se boriti do konca, Jezus je z nami, Bog je z nami in bodimo pričevalci te moči, ki jo imamo v sebi, ki je Božja milost, da ob nami stredi, da bomo lahko smo življenje skozi naprej. Seveda, če Bog da Bože, da grem nazaj, bom šel takoj jutro nazaj, ne? Če pa ne da, bomo treba pač drugo pot poiskati in to naše zupanje Boga naprej živeti.